Peter, a si prepričan, da veš, kaj delaš? Ne oziram se na to. Kar notar! Čakaj, a me nisi hotel ti pojest? Da vidim zobke. Zarenči takole. Ej, si bil, sem vedel, kako gre lepo te videti. Zdravo. Sem! Vrt je dobil novega lastnika. Kaj se pa ta tip domišlja? Zemlja je naša! Po klasični pravljici. Zdravo, jaz sem Betka. Tomaš, Gregor, Vrata ograje so zelo trdna. da bo divjad ostala zunaj, kamor pravzaprav sodi. Avtorice Beatrix Potter. V Londonu golazen najdemo in jo tudi iztrebimo. Kaj se zgodi, če se jo dotakneš? Vsak hip boš videla. Ne, gospa Klopčič, ne liga! Glejte stran. To pomlad. To je zemlja naših prednikov. Vrt bomo dobili nazaj. Ampak le s skupnimi močmi. Gremo! Klapica, kosmina, bombaška! Benjamin! Ha! Hitro! Ha! Bež! Zajci so popolna bitja. Vzljubil jih boš. Čista klasika! Takole! Tole se zate ne bo dobro končalo. Brez poguma, ni slana. Preselimo boj na njegov prak. London. Bi ga prijel? Moja dva fanta se krasno razumeta. Zajc. Tomaš! In zato so Francozi drugačni. Peter Zajec. Zajči naravni tempo zadošča, da dohajamo. Veste kaj? Os je bila pretanka.